Vredu, ok. Torej, zdaj na zadnje, če se spomnite, smo ostali na primeru uporabe Kalmanovega filtra za vektorske spremenljivke v zvezdni sliki in smo se lotili tega prvega primera. Danes bomo ta primer zaključili, pa potem še dva primera naredili. In sicer, zdaj, če se samo spomnimo, kaj bo tukaj naloga, torej imeli smo takšno hrapavo mizo, ki smo jo še tresli levo desno in smo potem na sredino mize potem spuščali kroglice, ki so imele najprej v nekem prvem trenutku, v prvem pogoju so imele začetno lego v x v tej prejšnji smeri natančno znano, da to smo označili s tem sigma x nič, občasno nič, da je bilo nič centimetrov in v tem primeru je bil podatek, da so nekako v poprečju potrebovali okoli 5 sekund, da so dosegle rob mize. Zdaj, kaj nas je pa zanimalo, je pa čas, koliko časa potrebujejo kroglice v povprečju, to smo označili tukaj za tale tau ena, v primeru, da je njihova začetna nedoločenost, torej začetna nedoločenost lege, ob času, torej te nič, ne ničelna, torej podana je tukaj z 20 cm. No in tukaj smo rekli, da bomo tole obravnavali v zvezdni sliki, da ti naključni odboji, ki so enako verjetni v levo ali desno stran, so sicer res diskretni, ampak jih obravnavamo v zvezdni sliki, ker jih pač imamo zelo veliko in da je čas med temi odboji prevzajamo zelo, zelo majhen. In zdaj mera, ki jo bomo uporabili za našo oceno, kje se pač nahajajo kroglice v nekem določenem trenutku, ni za njihova pravzares lega XOT, torej tukaj govorimo zdaj o neki povprečni legi, tako predstavljamo, da bi zdaj vzeli več takšnih kroglic, večkrat ponovili tole merito in potem gledali nekako statistiko te njihove porazdelitve s časom in bi ugotovili, da je potem njihova povprečna lega ali pa pričakovana lega, ki je seveda tudi od časa odvisna, je dejansko nič, zato ker je enako verjetno, da skočijo ali pa odskakljajo proti levi strani ali pa proti desni strani. Če smo si seveda postavili tukaj izhodišče na sredino mize. Tako da ta mera, ta pričakovana vrednost, pa če želite tudi povprečna vrednost njihove lege, potem ne bo dobra mera za določene njihove lege ali pa njihove neke povprečne oddaljenosti. To, kaj bomo uporabili kot mero, je pa to, kaj smo tukaj spodaj dejansko zapisali, kaj bomo poiskali, je pa nedoločenost lege v prečni smeri in sicer to nedoločenost lege, kako se s časom spremenja, torej sigma x, ki je kot rečeno funkcija časa, se skriva tukaj v tej kovariančni matriki p od t, to je dejansko tale element p1,1, koren iz p1,1, če smo tukaj za sigma x označili, to je koren iz p1,1 oziroma p1,1 je varianca, torej sigma x na kvadrat. In zdaj, ker nas zanima, kako se s časom spreminja ta varianca, oziroma potem na koncu nas zanima koren iz variance, bomo uporabili tale Kalmanov predpis ali pa Kalmanov filter, torej kako se kovariančna matrika P s časom spreminja. In tukaj upoštevamo, če se spomnite, samo prve tri člene v tem celotnem predpisu, tukaj imamo v splošnem še en člen v tej vsoti, imamo še en člen, ki ga odštejemo, ampak tega člena nimamo, zato ker tukaj v tem primeru nič v principu ne merimo med temi odboji, tako da vse, kaj bomo tukaj poštevali, je vpliv dinamike, to se ta dva prva člena v tej vsoti in pa še tale tretji člen, to pa je vpliv dejansko dinamičnega šuma, s katerim opišemo te naključne odboje kroglic na tej hrapavi mizi. Tako da naša prva naloga je bila poiskati dinamiko in zdaj v tem primeru smo iskali, zato ker bomo s Kalmanovim filtrom dejansko sledili samo njihovi prečni legi, torej kako se v x smeri premikajo kroglice pri teh odbojih, smo poiskali potem gibalno enačbo v bistvu za njihovo lego v x smeri. Smo rekli, da je pač m krat pospešek v x smeri je dejansko vsota vseh sil, ampak edine sile, ki delujejo tukaj v tem primeru v prečni smeri, so te naključne sile, ki smo jih označili z velikim F od T, so te naključne sile, ki so povedane s hrapavostjo površine. In potem tale člen tukaj, ki smo v tem izrazili, torej pospešek v x smeri, x dve piki, je enako F z M, tale F z M potem obravnavamo kot, smo rekli, kot dinamični šum. Ta dinamični šum vnaprej, torej o njegovih lastnostih, v smislu njegove variance ali pa splošne kovariančne matrike, ne vemo nič, moramo pa izluščiti nekako iz podatkov, ki jih imamo na voljo. To še bomo potem kasneje naredili, ko bomo zaključili to nalogo.
In ko smo imeli enkrat tole gibalno enačbo tukaj poiskano, torej xdp je enako dvojni v, torej je enako dinamičnemu šumu, smo tole prepisali, ker to gre za linearno diferencialno enačbo drugega reda, smo prepisali v sistem dveh linearnih diferencialnih enačb prvega reda, tako da smo vpeljali še novo spremljivko hitrost v in smo potem dobili ta sistem tukaj. Vpeljali smo pa zaradi tega, ker želimo samo dinamiko zapisati v obliki Kalmanovega filtra, kjer pa nastopajo samo diferencialne enačbe prvega reda. In ko smo tole potem prepisali, to je tale oblika iz Kalmanovega filtra tukaj, iskali smo te parametre, torej tole matriko A, tale vektor C, tale gamma krat dvojni V, to je ta dinamični šum. In smo to potem zapisali in smo poiskali te to matriko A in tako naprej. Dejansko, kaj nas zanima, ker vidimo, da v tej enačbi, ki smo jo potem kasneje še zapisali za kovariančno matriko, dejansko nastopa tale dinamika, torej matrika A, dinamična matrika A, in smo potem pač prepoznali samo iz tega zapisa gibalne enačbe za x pika in pa, v pika, iz tega sistema diferencialnih enačb. In v tem primeru dobimo takšno zelo enostavno matriko. In potem smo šli narediti tale izračun, torej ta predpis smo uporabili in smo to desno stran te enačbe izračunali, tale A krat P matrični produkt smo izvedli, potem smo pokazali, da ta drugi člen PA transponirano nikoli ne rabimo v principu računati, da bi računali torej spet nek matrični produkt, zato ker smo pokazali, da je PA transponirano je dejansko tale produkt A krat P, ki ga itak moramo izračunati vse skupaj transponirano, to meni komu enkrat že matriko A krat P, ta produkt izračunam, ga samo transponiramo in dobimo potem še drugi element ali pa drugi člen v tej soti. Gamma Q, gamma transponirano, pa smo potem v principu iz definicije, tokrat bolj na dolgo, ampak potem pri naslednjih primerih bomo to hitreje zapisali, smo rekli, smo iz definicije pokazali, čemu je enak in smo tudi razumeli potem, da zaradi lastnosti dinamičnega šuma bo tale v bistvu kovariančna matrika ali pa tale produkt gamma Q gamma transponirano bo vedno diagonalna, zato ker vedno priznajmo, da dinamični šum je neodvisen, to pomeni, da so izven diagonalni elementi tak, te matrike dejansko enaki nič. Neničeni so pa v splošnem lahko samo diagonalni elementi in to samo tisti, pri katerem imamo dinamični šum. Zdaj tukaj iz te dinamike zgoraj smo ugotovili, da je dinamični šum samo na drugem elementu, samo na pospešku, ravno zaradi teh naključnih sil, ki so skrite tukaj v tem dvojnem voju tukaj, v tem dinamičnem šumu. Zato imamo potem neničeni element tukaj v tej diagonalni matriki, tale drugi, tale, ki smo ga označili z velikim Q, in to je varianca dinamičnega šuma. Tukaj še enkrat vas opozorim, tukaj je malo nerodno, ampak tako se žal uporablja, da imamo enako oznako, torej tale veliki Q tukaj na levi v tem produktu gamma Q, gamma transponirano, to je dejansko kovariančna matrika dinamičnega šuma, tale Q, ki pa nastopa kot element v tej matriki tukaj, je pa dejansko potem varianca dinamičnega šuma. In ta varianca dinamičnega šuma te nikoli ne poznamo. Torej, to vnaprej nikoli ne poznamo. Torej, to je ena izmed neznank v takšnih problemih. In jo moramo vedno nekako izluščiti iz podatkov. No in ko smo tole zdaj enkrat te matrike določili, smo jih potem sešteli, pač po tej enačbi tukaj zgoraj, in dobili potem matrično diferencialno enačbo za kovariančno matriko P. In v tej matrični diferencialni enačbi se potem v bistvu skriva sistem diferencialnih enačb za elemente te kovariančne matrike, ki bomo pa zdaj zapisali in tokrat pri tem primeru še v splošnem rešili, potem pri naslednjih primerih bomo pa ta sistem diferencialnih enačb za elemente kovariančne matrike hitreje izračunali. Tako da, kje smo se pač ustavili, je pri tej enačbi tukaj zgoraj, P pika je enako pač tej matriki, kot rečeno, to smo dobili kot vsoto teh posameznih členov A krat P, P A transponirano in pa gamma Q gamma transponirano. In če tole zdaj razpišemo v sistem, dobimo, da je P11 pika, tale element je enako 2 krat P21, to je sveta hkrati enako 2 krat P12, zato ker je kovariančna matrika simetrična. Potem imamo naslednji člen ali pa naslednjo diferencialno enačbo za tale element P12, torej P12 pika je enako temu elementu tukaj, torej enako P22, potem imamo pa še en element, tu pa je P22 pika in tole je enako Q. Tako da to je, kaj smo imeli tukaj levo zgoraj napisano, je samo krajši matrični zapis tega sistema linearnih diferencialnih enačb za elemente kovariančne matrike P.
Zdaj, kaj nas dejansko zanima, smo že tukaj zapisali, zanima nas torej funkcija, torej kako se s časom spreminja tale element P1.1, zato v tem elementu P1.1 se dejansko skriva varianca lege kroglic v prečni smeri, seveda gledamo gibanje v x smeri. In tako da, če želimo zdaj rešiti, torej poiskati enačbo pa funkcijo P1.1t, moramo rešiti tole diferencialno enačbo za P1.1, torej prva enačba tukaj, P1.1 pika enako 2 P1.2, ampak P1.2 funkcije tudi ne poznamo, tako da moramo potem najprej rešiti diferencialno enačbo za P1.2, to je ta druga diferencialna enačba, P1.2 pika enako 5.2, ampak tudi P1.2 ne poznamo. P1.2 pa potem moramo izračunati iz te diferencialne enačbe, tako da dejansko moramo zdaj v tem primeru, ker nas P1.1 zanima, moramo dejansko rešiti vse te tri diferencialne enačbe, tako da bomo reševali od spodaj na vzgor, najprej za P2.2, ker je najlažje, potem pa postavili rešitev v tole drugo enačbo, rešili za P1.2 funkcijo, torej rešitev te diferencialne enačbe za P1.2 in potem postavili v prvo enačbo in potem končno dobili rešitev za P1.1 funkcijo. Zdaj, poleg tega sistema diferencialnih enačb seveda še potrebujemo začetne pogoje, da lahko potem spoh ta sistem rešimo, tako da tukaj imamo potem še plus začetni pogoj. In začetni pogoj je pa seveda vrednost kovariančne matrike ob času T1. To bomo zdaj v splošnem prevzeli, da zdaj sicer pri tej nalogi imamo že podane neke določene vrednosti tega začetnega pogoja, torej vrednosti kovariančne matrike ob času T1, ampak to bomo zdaj v splošnem rešili, tako da bomo prevzeli, da imamo tukaj vse elemente neničene, torej P1.1 ob času nič, potem imamo P1.2 ob času nič, P2.1 ob času nič, pa P2.2 ob času nič. Torej, to so neki podatki, začetni pogoji za kovariančno matriko. In sedaj lahko tole se lotimo in pa rešimo tale sistem. Zdaj za tole varianco dinamičnega šuma, tale Q, ki je, kot rečeno, neznana količina, zdaj v splošnem velja sicer, da je to lahko od časa odvisna količina, torej da tudi to lahko funkcija časa, ampak se običajno prevzame zaradi enostavnosti seveda, da je to konstantna količina, torej da tale Q se s časom ne spreminja, tako da tu bomo več čas prevzeli, da varianca dinamičnega šuma je od časa neodvisna. Tako da zaradi tega lahko tole spodno, tole diferencialno enačbo tako že v bistvu rešimo, tako da v principu integriramo levo pa desno stran, tako da dobimo potem rešitev, da je P2.2 kot funkcija časa, je potem tale varianca dinamičnega šuma Q krat T, potem imamo pa še tukaj še en člen, to pa je povezan z začetnim pogojem. In začetni pogoj je v tem primeru vrednost P2.2 ob času nič, torej je rešitev za P2.2 te oblike. In potem zdaj, ko imamo rešitev za P2.2, jo vstajamo v tole zgornjo enačbo za P1.2, rešimo to diferencialno enačbo, tako da v bistvu kar moramo integrirati v tem primeru rešitev za P2.2, tako da dobimo za rešitev P1.2, je enako potem, ko tole integriramo, imamo ena polovica Q T kvadrat plus, tole integriramo, imamo P2.2 ob času nič krat hitrost T, potem pa imamo še, ko upoštevamo začetni pogoj, ob času T je nič, imamo tukaj še en člen plus P1.2 ob času T je nič. In zdaj nadaljujemo, vstavimo tole rešitev za P1.2 v tole zgornjo enačbo, tukaj oziroma dejansko, če smo bolj natančni, ampak itak je enako, P2.1 enako P1.2, ampak pač takole, vstavimo semle in potem rešimo še tole diferencialno enačbo za P1.1 in potem dobimo rešitev za P1.1 od T. Torej, te rešitve, ki jih tukaj pišemo, so zdaj splošne rešitve za nekako poljubne vrednosti začetnega pogoja za kovariančno matriko. Potem, ko bomo pa reševali to nalogo, bomo pa seveda upoštevali podane začetne pogoje. In zdaj, ko še tole rešujemo, tukaj ne pozajmo tele dvojke, ki nastopa v diferencialni enačbi, torej najprej z dva pomnožimo, tale ena polovica, pa tale dvojka se pokrajša, tako da potem, ko integriramo Q krat T kvadrat, bomo dobili ena tretjina, Q T na tretjo, potem imamo tale faktor 2 krat tale člen, 2 krat 5 do 2, ob času nič krat T, ko tole integriramo, dobimo T kvadrat polovic, pa tale dvojka se nam pokrajša, bomo dobili plus 5 do 2 ob času nič krat T na kvadrat, potem tole integriramo, imamo plus 2 krat P1.2 ob času nič krat T, to mi je zdaj malo prostora zmanjkalo, plus, bom šel tu naslednjo vrstico, plus potem pa še začetni pogoj za P1.1 od T, to pa je vrednost P1.1 ob času nič.
In to so potem zdaj za to dano dinamiko, ki nam je dala, torej dano dinamiko, ki smo jo tukaj zgoraj izluščili, torej za to matriko A in pa dinamični šum, ki ga imamo, in zato ta sistem diferencialnih enačb potem za elemente kovarančne matrike so to potem splošne rešitve za različne vrednosti začetnih pogojev. Tega v splošnem ne bomo vedno znova računali teh splošnih rešitev, ampak bomo kar sproti pri naslednjih nalogah upoštevali začetne pogoje, da ne bo toliko pisanja, ampak samo za tem prvem primeru smo to tako naredili. Tako da zdaj, ko imamo tole rešitev, torej zdaj imamo tukaj rešitev, kako se s časom spreminja v splošnem varianca lege, torej P1,1 od T v splošnem smo ugotovili, da je enako 1/3 Q T na tretjo plus potem imamo P2,2 ob času nič krat T kvadrat plus 2 krat P1,2 ob času nič krat T plus P1,1 od nič. Se zdaj lotimo te naše naloge. In sicer nas zanima, kaj nas dejansko zanima, je, kako se zdaj v tem našem primeru s časom spreminja tale varianca. In sicer zakaj? Zato, ker bomo ocenili, ocenili bomo to v principu poprečno oddaljenost tehle kroglic od, od sredine ravno z korenom te variance. Torej, naša ocena bo, da ko dosežejo, torej, ko dosežejo kroglice nekako v poprečju rob mize, je naša ocena, da mora biti potem tale nedoločenost lege sigma x, torej v bistvu je to povezano z samo širino tele gausovke, ne, mora biti ob tem nekem določenem času, recimo te vjuga, torej to ni tisti splošni čas kot funkcija, ampak v tem času, ko dosežejo rob, mora biti enako ravno, torej naša ocena, naš približek, ravno temu radiju mize. Torej, tole je radi mize. In to je za naša ocena za nahajanje. Torej, po nekem času te vjuga se nahajajo kroglice po prečju za en ta radi mize oddaljene od sredine. Torej, če večkrat ponovimo takšen eksperiment, bi nekako poprečju ugotovili, da se nahajajo po tem času te vjuga na robu mize, torej ko je njihova nedoločenost lege ravno enaka R. To pomeni tudi, da je potem to, kaj dejansko mi iščemo, to je pa sigma x, ob času smo rekli tau, smo ga označili tau 1, mora biti tudi enako R, ker to je pač tale pogoj, da dosežejo rob mize. To pa velja, torej ta pogoj velja v primeru, ko je začetni pogoj, torej v primeru, takrat imamo ta letal ena tukaj, v primeru, ko je začetna kovariančna matrika, to je ob času T je nič, enaka sigma x na kvadrat ob času nič, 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 pri čemer je tale sigma x ob času nič podan in enak 20 cm. To pomeni, da potem lahko zdaj izrazimo iz te enačbe tukaj funkcijsko odvisnost za sigma x, ki smo jo tukaj zgoraj poiskali v splošnem, torej tukaj zgoraj tale P1,1 ni nič drugega kot sigma x na kvadrat kot funkcija časa. In potem lahko zapišemo, da je sigma x na kvadrat kot funkcija časa, ko zdaj upoštevamo še tale začetni pogoj, bom tako je napisal tukaj za kovariančno matriko, dobimo zdaj v tem primeru, ko imamo ta začetni pogoj rešitev, kako se s časom spreminja varianca njihove lege. In če tole upoštevamo, potem vidimo, da so vsi tile elementi, kjer imamo, a pa čteni te vsote, kjer imamo te začetne pogoje, so neničeni razne tale zadnji, kjer je P1,1 nič, ker je enak temu sigma x na kvadrat ob času T nič. Tako da dobimo potem rešitev, da tole je enako P1,1 od T, je enako 1/3 Q T na tretjo plus ta P1,1 ob času nič, to pa ni nič drugega kot sigma x na kvadrat ob času nič. In tole zahtevamo potem, da bo enako r, ampak ob tem določenem r kvadrat seveda, ker to je sigma x na kvadrat, ob tem določenem času tau 1. Tako da, če tole zdaj upoštevamo, pomeni, da lahko zapišemo sigma x na kvadrat ob tem času tau 1, tole je enako, torej, ko dosežejo, to je čas, ki ga iščemo, čas, ko dosežejo
v poprečju govorimo, ne, dosežejo rob, je enako r kvadrat in tole je potem enako ena tretjina, to je tale zgornja enačba, ena tretjina q tau ena na tretjo plus sigma x na kvadrat, to pa je ta začetni pogoj, ki je podan. Tale tau ena iščemo, torej to je naša neznana količina, ki nas zanima. Hkrati pa tukaj zdaj imamo v tej enačbi, torej tale sigma x na kvadrat je podan, r kvadrat je tudi podan iz teksta naloge, kar ne poznamo, je pa še tale varianca dinamičnega šuma, torej tega še ne poznamo. To pa moramo zdaj še izluščiti iz podatkov te naloge. To varianco dinamičnega šuma, torej še enkrat, tale varianca dinamičnega šuma je povezana z lastnostmi te mize, z to naključno hrapavostjo mize, tako da ta varianca dinamičnega šuma se s časom prav ne bo spremenila, pa tudi z temi, če si predstavljate, da imamo v bistvu dva eksperimenta na nek način, torej en, pri katerem kroglice spuščamo natančno na sredini, ko je začetna kovariančna matrika enaka nič, in pa drugi eksperiment, to, kar smo ravno kar upoštevali, ko smo zapisali te enačbe, kjer imamo začetno nedoločenost lege v prečni smeri podano. Ampak ker spuščamo vse na isto mizo, bo potem varianca dinamičnega šuma enaka. Tako da varianco dinamičnega šuma Q bomo pa ocenili, oziroma bomo izračunali, torej, dajmo tole zapisati, torej Q, kako ga izračunamo, pa izračunamo iz pogoja tega drugega začetnega pogoja, da dosežejo, torej kroglice dosežejo rob, zapisati torej kroglice v poprečju, ne, dosežejo rob mize, torej pomeni, da je v času tau nič, torej da je sigma x ob času tau nič je enako, enako r, kadar je začetna kovariančna matrika enaka nič, torej ko so vsi njeni členi enaki nič, elementi enaki nič, to je bil podatek, ki smo ga takrat prepisali pri tej nalogi. In če to upoštevamo, enačba za kako se sigma x na kvadrat spremenja je še vedno enaka, torej zgoraj splošna enačba, samo da zdaj upoštevamo druge začetne pogoje, torej vsi tile členi tukaj, te vsote, ki so povezani z vrednostmi elementov, kovariančne matrike, včasno te nič so enake nič v tem primeru, tako da se tem enačba precej poenostavi, tako da velja, da je sigma x na kvadrat, ob tem času tau nič je tudi enako r kvadrat, ker tudi to je bil pogoj, da dosežejo rob mize, to je naša ocena, je enako ena tretjina krat q tau nič na tretjo. To smo pa upoštevali ta začetni pogoj, torej tale matrika ima vse elemente enake nič. In zdaj iz te enačbe tukaj lahko izrazimo to neznano količino, to varianco dinamičnega šuma. Tako da tukaj potem dobimo, da je varianca dinamičnega šuma torej enaka 3 krat r kvadrat deljeno z tau nič na tretjo. In sedaj lahko tole varianco dinamičnega šuma, ki smo jo tukaj zdaj izrazili, potem vstavimo v tole zgornjo enačbo, ki smo jo, iz katere potem bomo izrazili ali pa poiskali tale čas, pa to našo oceno za čas tau ena. Torej, če še tole naredimo, dobimo, da je tale sigma x na kvadrat času tau ena, ki je enako r kvadrat, ki je enako ena tretjina, krat q, namesto q bomo zdaj vstavili, pa bom še enkrat napisal, da bo to bolj pregledno, q krat tau ena na tretjo, plus ta začetni pogoj, to je sigma x na kvadrat ob času nič. Tukaj napisal, da sigma x ob času nič je podatek, ki je 20 cm, to je tale tau ena. Zdaj, tale q, ki smo ga izračunali, vstajamo v tole spodno enačbo in bomo dobili tale r kvadrat na levi ostaja, tale trojka pa ena tretjina se pokrajša, tale r kvadrat potem nam ostaja, potem imamo pa tukaj razmerje tau ena na tretjo deljeno za tau nič na tretjo, lahko tole zapišemo kot razmerje tehle časov, tau ena s tau nič se skupaj na tretjo, plus tale sigma x na kvadratu, pa ta začetni pogoj za varianco lege teh kroglic v času te nič. In zdaj z te enačbe lahko enostavno izrazimo tau ena, to, kaj nas zanima, in dobimo, da je tau ena je enako, tole bo
dal nič, krat oklepaj, tukaj pa bomo imeli potem en ulomek in sicer r kvadrat minus tale začetna varianca, sigma x na kvadrat ob času nič, deljeno z tem in vse skupaj na eno tretjino. In je to potem zdaj naša enačba, naša rešitev, po kateri potem lahko izračunamo tale tau 1 r je podan, začetna nedoločenost lega je podana in tale čas tau nič je tudi podan. Zdaj, predno tole pogledamo, kakšen čas dobimo, se mogoče splača tudi preveriti tudi neke posebne primere, recimo, če dobimo smiselni rezultat. In takšen poseben primer bi bil seveda, če zahtevamo, da je tale začetna, se te naše so tako enostavne, da je jasno, da bo pravilna rešitev, ne? Ampak če to naš bo gledamo, če rečemo, da je začetna varianca bila enaka nič, potem mora tau ena biti seveda enak tau nič in seveda dobimo, da je tau ena enako tau nič. To seveda izhaja že iz teh enačb, iz katerih smo tole izpeljali, tako da to ni tako težavno. Zdaj, če pa še upoštevamo podatke, zdaj podatki, ne vem, če smo zgoraj jih zapisali, ampak podatki so sledeči, da je radij mize 2 metra, tale sigma x ob času nič je bil podan, smo ga zapisali, je 20 cm in pa tau nič je bil 5 sekund. Če tole upoštevamo, in tudi, če gledamo tole enačbo, vidimo, da kadarkoli imamo neko začetno nedoločenost lige, torej kadarkoli je sigma x na kvadrat, kar bo itak bo vedno pozitivno, ampak ko je večji od nič, ko je neenak nič, bomo ob času nič. Ne, damo tole napisati. Torej, vedno, ko imamo ta pogoj, vedno, ko imamo neko začetno nedoločenost lige v tem primeru, ker imamo tukaj odštevanje, v števcu bo števec vedno manjši od imenovalca, pomeni, da pričakujemo, da bo potem čas, ki ga poprečje kroglice potrebujejo, da dosežejo rob mize, potem seveda manjši, kot pa v primeru, kadar je njihova lega natančno znana in to je tudi smiselno, če je njihova začetna porazdelitev vzdolž te prečne smeri že neka širša Gaussova porazdelitev, bomo seveda takrat pričakovali, da bodo v tem primeru prej dosegle kroglice rob mize, tako da tudi to je nek smiseln rezultat. In če zdaj tole upoštevamo te podatke, samo tole, da vam še povem, lahko tudi doma preverite, zdaj v tem primeru o tem dobimo, da je tale čas, ta ena, ki smo ga iskali, je potem, če tole vstavimo, približno enak, torej manj bo kot 5 sekund, smo rekli, približno enak 4,93 sekunde, torej malo se je tale čas skrajšal napram ta nič, kjer je bil pa 5 sekund, ko so te kroglice imele začetno lego natančno podano ali pa natančno znano. Torej, tole nam je še ostalo od prejšnjič, torej spet najprej za en rezime, torej najprej spet moramo poiskati samo dinamiko, običajno pač ali preko nekih teh gibalnih enačb, takšne primere bomo večinoma tukaj obravnavali, da potem zapišemo dinamiko v Kalmanovem tem zapisu, da prepoznamo tole matriko A, in pa potem običajno še potrebujemo tudi dinamični šum. Oboje potem upoštevamo tukaj v tej enačbi za časovni razvoj kovariančne matrike, ker nas bo vedno zanimalo, kako se s časom spreminjajo elementi kovariančne matrike v teh problemih. In potem, ko za neko dano dinamiko izračunamo diferencialno enačbo za te elemente kovariančne matrike, moramo ta sistem diferencialnih enačb običajno vse te enačbe rešiti, in tem dobimo te funkcijske odvisnosti, časovne odvisnosti teh elementov in potem iz tega izhajamo in potem lahko izračunamo to, kar pač nas naloga sprašuje. Običajno, oziroma vedno je pa tako, da moramo nekako iz podatkov izluščiti to neznano varianco dinamičnega šuma. Torej, varianca dinamičnega šuma nikoli ni vnaprej znana. To tudi v praksi tako velja, vedno potem moramo nekako iz nekih meritev ali pa podatkov to neznano varianco dinamičnega šuma izluščiti. Seveda, dinamični šum pa imamo samo takrat, kadar dinamike natančno ne poznamo in to je takšen primer bil tukaj, ker tega vpliva na ključne hrapavosti, teh naključnih odbojev nismo mogli drugače obravnavati, kot pa v bistvu statistično preko tega dinamičnega šuma oziroma te naključne spremljivke dvojni V.
ste uspeli tole slediti, ta izračun tega sistema, to je dokaj enostavno, ta sistem diferencialnih enačb, kako smo tole rešili. Kot rečeno, tukaj zdaj je bil pri tej nalogi, ki smo prvič reševali, smo tole zdaj v splošnem rešili ta sistem, potem zdaj pri naslednjih primerih bomo pa precej hitreje reševali diferencialne enačbe, ker so tudi dokaj enostavne običajno za rešiti. Ste uspeli slediti? Ja. Ja. Ok, zdaj bomo naredili še en primer, tako da če gremo kar naprej. In sicer imamo tale primer tukaj, to je pa ena stara kolokvijska naloga. In sicer imamo tale problem, da imamo neke kroglice, spet so neke kroglice, zgolj so kroglice, ki so skakale po hrapavi površini, zdaj imamo pa kroglice, ki jih tako s takšnim magnetnim držalom tukaj držimo in jih potem spuščamo skozi dvojna svetlobna vrata. Tale zgornja, tale prva svetlobna vrata tukaj so oddaljena od teh kroglic, ki jih spuščamo za višino H, druga svetlobna vrata so pa od prvih oddaljena tudi za višino H. Obojna svetlobna vrata imajo enake dimenzije, torej enaki radij, veliki R. In podatek je pa sledeč, da ko večkrat ponovimo takšen eksperiment, ko pač spuščamo tele kroglice skozi, ugotovimo, da samo nek določen delež kroglic pade skozi prva vrata. In sicer delež kroglic, ki pade skozi prva vrata, je tukaj podan in je enak približno dve tretjini. Torej, delež kroglic, ki pade skozi prva vrata, ni nič drugega kot pa verjetnost, da kroglice da padejo skozi tale prva vrata. Ne? Tako da pomeni, da ako zapišemo ta podatek tudi tako, da je to verjetnost, zdaj, ker za verjetnost tudi tale P uporabljamo, ta veliki P, pa veliki P imamo tukaj tudi oznako za kovariančno matriko, bom zdaj torej verjetnost s takim pisanim P-em, približno pisanim P-em označeval, tako da to je zdaj verjetnost tukaj. In sicer verjetnost, da se te kroglice, torej spet, predno tole moče napišem, spet bomo gledali tem kroglicam, kako se s časom spreminja njihova prečna lega tukaj, tako da bomo lahko sledili prečni legi, si bomo tukaj zdaj spet postavili koordinatni sistem, z X označili podobno kot prej, tukaj bomo na sredino tehle vrat bomo postavili izhodišče nič, tako da imamo potem tale rob tehle svetlobnih vrat je pri R, tale rob tukaj je pa pri minus R potem takem. In je potem takem verjetnost, da se te kroglice, ko preidejo tale vrata, prva vrata tukaj, da so ravno med minus R in R, torej da gredo skozi prva vrata, to bomo zapisali tako, da je verjetnost, da je njihova lega X ob času T1, njihova lega se bo s časom spreminjala, torej to je ob času T1, ko preidejo prva vrata, tukaj imamo čas T2, ko preidejo druga vrata, torej njihova lega, prečna lega ob času T1, da je med minus R in pa plus R, to pomeni, da gredo ravno skozi prva vrata, je podano in je to približno enako dve tretjini. To je tale podatek tukaj iz tega stavka. Po več poskusih gotovimo, da skozi prva vrata pade približno dve tretjini kroglic. To je za ta podatek, ki smo ga tukaj izluščili iz tega teksta. Potem pa, kaj nas pa zanima, se pa skriva v tem stavku tukaj, da moramo oceniti, kolikšen delež, torej v primeru, ko pade skozi prva vrata, približno dve tretjini vseh kroglic, kolikšen delež potem vseh kroglic pade skozi druga vrata. Torej, zanima nas tukaj verjetnost, spet, tale delež je enak tej verjetnosti, da se kroglice, torej njihova prečna lega, nahaja med minus R in plus R, zato so ta spodna vrata enakih dimenzije kot zgornja vrata, ampak ob drugem času, torej ob času T2. Tole nas zanima. Torej tole iščemo. Torej verjetnost, da se kroglice nahajajo nekje med minus R in plus R, ko jih takole spuščamo pri teh drugih vratih, torej ob času T2, ko pridejo druga vrata. Zdaj, zakaj se jim bo sploh ta prečna lega spreminjala, če jih takole spuščamo v tej navpični legi, to pa zaradi tega, ker imamo v tej prečni legi, tukaj to pa v tem stavku piše, imamo v prečni smeri ves čas neke naključne sile, ki delujejo na te kroglice s poprečjem nič Newtonov. To pomeni, da imamo zdaj v tej smeri, takole v x smeri naključne, torej lahko kažejo malo v levo, malo v desno, to so naključne sile F od T, ki delujejo ves čas na te kroglice in velja, da je njihova
povprečna ali pa pričakovana vrednost teh sil je enaka nič newtonov, to je tale podatek tukaj zgore. To pomeni, da bo zdaj njihova, to je, ko večkrat ponovimo to, ta eksperiment, bo njihova, kot od teh kroglic, ne, njihova pričakovana lega v prečni smeri se ne bo s časom spreminjena. Torej x od te pričakovana vrednost x od te bo več čas enako nič. To pomeni, da tukaj bomo imeli, če bi sledili po razdelitvi teh, teh kroglic v prečni smeri, bi imeli tukaj več čas neko Gaussovo porazdelitev, katere pričakovana vrednost ali pa težišče ali pa maksimum Gaussove porazdelitve bo več čas pri x je nič, zaradi tega, ker v prečni smeri nimamo dvajnih drugih sil, razen teh naključnih. In te naključne sile vse, kaj delajo, delajo to, da nam širijo te Gaussove, to Gaussovo porazdelitev s časom, oziroma to pomeni, da se s časom seveda varianca lege v prečni smeri spreminja. To nam pa seveda tudi pove sam Kalmanov filter ali pa Kalmanov predpis, ki smo ga že tudi pri prejšnji nalogi uporabili za izračun kovariančne matrike, P pika je enako, pač diferencialno enačbo za, za kovariančno matriko. Zdaj, v primeru, da bi tu bil podatek, na primer, da imamo naključne sile, ki pa nimajo povprečja enako nič newton, da bi tukaj imeli torej, da je povprečje teh naključnih sil enako neki F nič, potem bi tole lahko tudi zapisali drugače, da bi rekli, da imamo zdaj ves čas eno silo, ki deluje v prečni smeri in enaka F nič, konstantno silo, ki deluje v neki smeri levo ali pa desno in enaka F nič, plus še vedno naključne sile te oblike, katerih pričakovana vrednost je nič newton. To je pač potem pomenilo, da bi imeli pospešeno, tudi v tem primeru bistvu imamo pospešeno gibanje teh kroglic v prečni smeri, nekaj imamo te naključne sile, ampak potem imeli še pospešeno gibanje samo v eni smeri zaradi tiste konstantne sile F nič, plus potem še širjenje te porazdelitve, Gaussove porazdelitve v prejšnji smeri zaradi teh naključnih sil. Zdaj, v tem primeru je, ker to enostavne je za obravnavati, še posebej pri tej, pri tej nalogi, ker gledamo tole verjetnost, je zato podano tukaj seveda, da je povprečje teh naključnih sil, ki delujejo v prejšnji smeri, enako nič newtonov, tako da to bomo potem upoštevali, da se kot rečeno težišče te Gaussove porazdelitve s časom ne spreminja, to nam pa pove, tale vrednost tukaj, tukaj zgore. Oziroma, drugače rečeno, lahko bi tudi zapisali takole, da je tale njihova od teh kroglic prečna lega x, ki se s časom spreminja, je porazdeljena po Gaussovi oziroma normalni porazdelitvi s pričakovano vrednostjo nič, zaradi tega, kot rečeno, ker imamo naključne sile, katerih pričakovana vrednost je nič, in pa ima neko, neko varianco, ki se s časom pa spreminja. Sigma x na kvadrat. Tole je mogoče, tako kot sem napisal, je treba malo z rezervo ali pa previdno vzeti, zato ker dejansko imamo zdaj v tem primeru, kot rečeno, delamo to vektorsko sliko, tako da bi bilo pravilne tudi matematično upoštevati hkrati, da imamo poleg prečne lege x, imamo še hitrost v prečni smeri in tako da bi potem v splošnem morali govoriti o vektorju, kateremu sledimo, to bomo dejansko potem zapisali, in pa potem kovariančni matriki. Če pa zdaj samo zapišemo za tole prečno smer, če nas zanima, tole x, potem pa lahko tako zapišemo, da imamo x, ki je porazdeljen po Gaussovi porazdelitvi, katere se pač širina oziroma njena varianca s časom spreminja. In tole bomo sedaj upoštevali, tole, da imamo tole Gaussovo porazdelitev in to enačbo tukaj, oziroma tukaj nas zanima, torej zanima nas pa, to, kaj iščemo, je pa ta verjetnost tukaj. Bom to še enkrat zdaj posebej zapisal in se bomo potem spomnili, kako zdaj v primeru, ko imamo Gaussovo porazdelitev, kako lahko izračunamo verjetnost, da se naključna spremenljivka, to tale x, ob času te dva, nahaja ravno v nekem intervalu. To, če se spomnite, smo za primer Gaussove porazdelitve, smo takrat vpeljali kumulativno funkcijo, tako da bomo tole potem še tukaj izrazili in se potem lotili reševanja te naloge z uporabo Kalmanovega filtra. Tako da, če zapišemo torej, to, kaj nas zanima, torej zanima nas tale verjetnost, torej zanima nas delež, ne, oziroma verjetnost, da se kroglice ob času T2, torej ko preidejo druga vrata, nahajajo ravno med minus R in pa plus R, torej tole nas zanima, ampak tole, če se spomnite, če je x takole porazdeljen, ko smo ga tukaj zapisali, to pa vemo iz teh podatkov, da je,
lahko tole verjetnost tukaj izrazimo kot vsoto oziroma v bistvu razliko dveh kumulativnih funkcij Gaussove oziroma normalne porazdelitve, v bistvu standardizirano normalne porazdelitve pri različnih vrednostih argumenta. To pa, če se spomnite, je takole iz definicije, da je tole enako vrednosti kumulativne funkcije. Zdaj tukaj je spet malo nerodno, ker je oznaka tukaj veliki f za te naključne sile, pa tukaj imam tale f za kumulativno funkcijo, bom potem pripisal, da tale f je seveda kumulativna funkcija. Tale f tukaj je vrednost kumulativne funkcije pri tem zgornji meji tega intervala, torej r minus pričakovana vrednost te spremljivke x pričakovana vrednost je nič, torej tukaj ne rajemo nič odštet, torej imamo minus nič, deljeno z disperzijo oziroma korenom iz variance te spremljivke x, to pa je potem sigma x ob času t2. Minus vrednost kumulativne funkcije pri spodnji meji tega intervala, torej minus f pri minus r deljeno z sigma x od t2. Torej to smo enkrat napisali, kako lahko takšno verjetnost izračunamo. Potem se pa tudi spomnimo, da smo rekli, da te kumulativne funkcije, torej tale f, da moramo še tole zapisati, tale f pa tale f, to je kumulativna funkcija. In da vrednosti kumulativne funkcije ne moremo analitično računati in so tabelirane. In zato, ker so tabelirane vrednosti samo za pozitivne vrednosti teh argumentov, teh kumulativnih funkcij, tukaj imamo pa negativno vrednost, imamo tukaj minus r, potem bomo to prepisali s pomočjo lastnosti kumulativne funkcije, to smo pa rekli, da je f od minus x je enako 1 minus f od x, tole upoštevamo in lahko potem tole enačbo, ki smo jo dobili za tole verjetnost, takole kar zapisal, tale verjetnost, ki nas zanima, da bom tega še enkrat ponavljal, je potem enako vrednost kumulativne funkcije pri r deljeno z sigma x ob času t2 minus 1 minus vrednost kumulativne funkcije v trenutku, pač ne v trenutku, ampak r z sigma x ob času t2. To sem samo upošteval, tale lastnost, to je lastnost kumulativne funkcije tukaj zgore, da sem to, negativno vrednost argumenta se znebil in potem dobimo, da je tale verjetnost, ki jo iščemo, enako nič druge kot dvakrat vrednost kumulativne funkcije pri r deljeno z sigma x ob času t2 minus 1. Torej, takole bomo potem izračunali to količino, ki nas naloga sprašuje, to verjetnost ali delež. In zdaj vidimo, da če se ne poznamo, je vrednost disperzije tale sigma x ob času t2. Torej, da lahko izračunamo tole verjetnost, tukaj moramo najprej izraziti sigma x ob t2. Torej, kaj iščemo? Iščemo najprej sigma x, torej vrednost disperzije ob času t2. Torej, to bo zdaj naša naloga, da najprej tole izrazimo, potem bomo tole vstavili v enačbo, ki smo ravno kar izpeljali zapisali za to verjetnost in bomo potem lahko to verjetnost tudi izračunali. In zdaj dale disperzija sigma x t2, ob času t2, ne, to je ob trenutku, ko padejo kroglice skozi druga vrata, to bomo pa izračunali s pomočjo Kalmanovega filtra. In sicer, podobno kot pri prejšnji nalogi, tudi tukaj bomo zdaj sledili tem kroglicam, ampak samo v prečni smeri in zato to smo se zdaj že pri prejšnji nalogi naučili, smo videli, da bomo sledili zdaj v tem primeru, ker nas zanima prečna lega, bomo morali tudi slediti tudi njihovim hitrostim v prečni smeri, tako da bomo sledili vektorju x, ki ima komponenti njihovo prečno lego in pa hitrost v prečni smeri. Zato, da bomo potem zapisali dinamiko, podobno, ali pa v bistvu Kalmanovo dinamiko, enako, ko smo jo zapisali v enaki obliki, ko smo zapisali v prejšnji nalogi, torej tale dinamična matrika A, ki je še zaenkrat ne poznamo, krat x plus c plus tale morebitni dinamični šum, to je pač splošno, tole velja. In zdaj moramo najprej spet poiskati gibalno enačbo zdaj za ta primer, torej za gibanje kroglic v prečni smeri samo gledamo in tukaj tudi v tem primeru je v bistvu gibalna enačba enaka, kot je bila pri prejšnji nalogi, zato ker imamo sile v prečni smeri enaka m krat a v prečni smeri, to je m krat x dve piki, enako vsoti vseh sil, ki delujejo v prečni smeri pa tukaj, ko kroglice padajo, ne delujejo nič druge sile, razen tale te naključne sile, ki smo jih pa označili z
bom takole probal malo bolj pisano napisati, to so pa te naključne sile. Tako da potem iz tega zapišemo, da je x dve piki enako tem naključnim silam f od t deljeno z m in tole bomo potem obravnavali kot dinamični šum, ki ga vedno zapišemo kot tale dvojni v. Torej tole je dinamični šum. Te naključne sile smo rekli, da vedno potem obravnavamo kot dinamični šum in potem za tole novo spremenljivko, oziroma za spremenljivko, torej za to hitrost v prejšnji smeri, lahko potem zapišemo, oziroma prepišemo čisto enako kot pri prejšnji nalogi, to diferencialno naš v druge reda v sistem diferencialno naš prvega reda in dobimo, da je potem x pika je enako hitrosti, to je ena enačba, druga enačba pa je potem v pika, ki nič druga kot x dve piki, torej tukaj je pa enako v tem primeru temu dinamičnemu šumu. Potem pri naslednji nalogi, ki bomo delali potem v naslednji uri, bomo potem pa naredili en primer, ko bo pa dinamika drugačna, tako da ne bomo zdaj več čas imeli enake dinamike, da ne boste mislili, da pač so takšni primeri samo možni za takšno dinamiko kot pri prejšnji, pri tej nalogi. In zdaj, ker imamo tole dinamiko tukaj, lahko potem hitro samo tole še napišemo, pa bomo potem nadaljevali po odmoru, lahko zdaj poiščemo tole matriko, dinamično matriko, ki bo seveda, zato ker je ta sistem diferencialnih enačb enako kot pri prejšnjem primeru, bo seveda tudi ta matrika enaka kot pri prejšnjem primeru, ampak dajmo to vseeno še enkrat tole izraziti, torej x pika, torej tale vektor x pika, ki ima komponente prečna lega, odvod po času, hitrost v prečni smeri, odvajam po času, je enako tale matrika A krat vektor x, ki ima komponente x krat x pa v, potem pa vektor c plus, potem še vektor, ki upošteva dinamični šum, torej tole je matrika A, tole je vektor x, torej zdaj še tole enkrat pišem, tole je vektor c, tole je pa gama krat dvojni v. In ko tole upoštevamo, ta sistem diferencialnih enačb, ki smo ga dobili za x pika in pa v pika, potem lahko hitro preberemo, da imamo potem tukaj nič pa ena, nič krat x, ena krat v, dobimo x pika je enako v, tukaj imamo potem takim nič, v pika, to pa so te enačbe, tukaj je pa samo enak dvojni v, imamo ta dinamični šum, torej imamo povsod drugod enako nič. Torej, kot rečeno, seveda, ker je ta sistem diferencialnih enačb za x, pika in pa v pika je enak kot pri prejšnji nalogi, bo seveda tudi vrednost teh matrik v tej Kalmanovi dinamiki pa vektorjev potem tudi seveda enak. In na ta način potem najlažje vedno poiščemo to matriko, dinamično matriko A. To bomo potem pri še naslednjem primeru videli, ko bomo ga naredili. Tukaj se bi zdaj tej uri ustavili, pa bi naredili odmor. Torej, zdaj, kaj nas čaka, je izračun, kot rečeno, kaj iščemo, je tale sigma x ob času t2, torej moramo poiskati, kako se s časom spreminja sigma x od t, da bomo potem lahko izračunali vrednost ob času t2. In to pa ni nič drugega, torej sigma x ob času t ni nič drugega, kot pa koren iz p1,1 ob času t. Tako da bomo morali potem seveda spet uporabiti Kalmanov predpis, torej tale p pika je enako a krat p plus pa transponirano plus gamma q gamma transponirano, da bomo potem zdaj iz tega dobili enačbo za p1,1 od t. In to bomo potem zdaj po odmoru naredili. Tako da, če se strinjate, bi potem naredili zdaj spet tako kot ponavljali petminutni odmor. A bo to dovolj? Ja, bo. Bo dovolj. Se tukaj, ta naloga, kot ste videli, ta dinamika je bila popolnoma enaka kot v prejšnjem primeru, tako da mislim, da tukaj ni bilo nekih težav verjetno slediti. Bomo potem naredili še en primer, kjer bo pa dinamika bistveno drugačna, da boste videli tudi še en primer, kjer imamo pa malo drugačno dinamiko. Tako da potem čez pet minut se slišimo, to pa je potem, ja, 10:50. Ok. Ja, takole. Ok. Torej zdaj, dinamiko smo zdaj za ta problem poiskali, to matriko A smo poiskali, pogledali smo, kaj moramo izračunati, tako da se zdaj lotimo tega izračuna. V bistvu je postopek zelo podoben, v bistvu enak kot pri prejšnji nalogi, torej moramo zdaj najprej poiskati
diferencialno enačbo za kovariančno matriko. Zdaj jasno je, seveda, ker je dinamika enaka, bo tudi seveda diferencialna enačba za kovariančno matriko enaka, ampak samo za vajo, da imamo tole še enkrat hitro izračunati. Torej, tale produkt A krat P, najprej izračunamo tale člen, prvi člen tukaj, tale matrika A je ta dinamična matrika, ki ima zdaj v tem primeru elemente nič ena, nič nič. Kovariančna matrika P ima elemente, ki jih iščemo, torej jih ne poznamo, torej P1, 1, P1, 2, to so vse funkcije časa, P2, 1 in pa P2, 2 in tale produkt, ko naredimo, potem dobimo tukaj P2, 1, tukaj P2, 2, tukaj pa nič. In potem smo rekli, da tale PA transponirano bo seveda kar tale matrika, ki smo jo, ali pa ta produkt, ta matrika, ki smo jo ravno kar izračunali transponirano vse skupaj, tako da tole lahko hitro samo zapišemo, da je tole enako P2, 1, nič, tale tukaj bo element potem P2, 2, pa tale element bo nič. Potem imamo še pa dinamični šum, pač pa v bistvu kovarjanco dinamičnega šuma, tole je pa, smo rekli, da tole bo pa vedno matrika, diagonalna, torej izven diagonalni elementi bodo enaki nič, diagonalni bodo pa ne nični, samo tam, kjer imamo šum in zdaj šum imamo v tem primeru, torej dinamični šum, imamo v tem primeru samo na drugem členu, ta drugi člen je povezan pa s pospeški, tako da imamo potem tukaj varianco, ne ničeno varianco dinamičnega šuma, tale Q, in tukaj pa imamo nič, torej čisto enako kot v prejšnjem primeru. In zdaj lahko tole vse skupaj seštejemo te matrike in dobimo potem diferencialno enačbo za kovariančno matriko oziroma za elemente kovariančne matrike. Dobimo, da to je enako 2 krat P2, 1, tukaj imamo P2, 2, tukaj imamo P2, 2, tukaj imamo pa Q. Torej, to je tale sistem ali pa sama diferencialna enačba za kovariančno matriko za to dano dinamiko in potem zdaj iz tega iščemo pa rešitev za P1, 1 od te. In tole moramo zdaj, če zapišemo spet tele diferencialne enačbe za posamezne elemente, te matrike imamo, da je P1 pika, je enako 2 krat P1, 2, potem je P1, 2 pika, je enako P2, 2 in pa P2, 2 pika, je enako Q. In potem iz tega dobimo, pa seveda moramo še upoštevati začetni pogoj, ne spet, torej imamo tukaj plus začetni pogoj. Tega pa zgoraj nismo pokomentirali pri tekstu naloge, če se ne motim. Začetni pogoj je pa v tem stavku tukaj lega in hitrost kroglic na začetku sta natančno znani. Torej, to pomeni seveda lega in hitrost ni, tu moče še manjka, v prejšnji smeri. Ne? Lega in hitrost kroglic v prejšnji smeri sta na začetku natančno znani. To pomeni, da je potem kovariančna matrika za tale vektor, ki ima elementa x, torej prečno lego in pa hitrost v prečni smeri, je potem kovariančna matrika ob času t je nič, je potem kar enaka nič, je ničelna matrika, ker imamo natančno znani obe legi. Zdaj, v primeru takšnih nalog, da niso eksplicitno, recimo pri začetnih pogojih napisane vrednosti, naprimer tukaj ne piše, kakšna je kovarianca ob času t je nič. Če ni eksplicitno napisano, potem lahko vedno prizavljate, da je enaka nič, ali varianca, ali kovarianca. Če ni napisano, kakšno je, potem je kar enaka nič. Ali pa če to ni popolnoma jasno, če bi se radi pripričali, potem pa, če bo kaj takšnega recimo na testu, potem seveda kar vprašajte, pa boste dobili odgovor. Torej, začetni pogoj smo rekli ravno kar, da je tale kovariančna matrika v času te nič kar ničelna. Če še tole upoštevamo tukaj zgore, potem bomo hitro dobili te rešitve za ta specifični primer. Tako to spisati tega ne rajmo, da je P2,2 ob času T je enako kar Q krat T. Za tega začetnega pogoja tukaj je P2,2 ob času nič je nič. Tako da imamo tole rešitev, potem stavimo vsem zgor na naš, bo dobimo potem za P1,2. Od te tole integriramo, imamo ena polovica Q T kvadrat plus začetni pogoj, to pa je enako nič, imamo tole rešitev, potem še tole stavimo v zgornjo enačbo in dobimo potem, da je P1,1 od T, zdaj v tem primeru 2 pa 1 polovica se pokrajša, tole integriramo, imamo ena tretjina Q T na tretjo plus začetni pogoj za P1,1, je tudi enako nič, torej je zdaj v tem primeru takšna zelo enostavna rešitev, kako se s časom spreminja varianca lege, torej dobili smo, da je sigma x na kvadrat,
kot funkcija časa, ki je seveda enako P1, 1 od T, je enako 1 tretjina krat Q T na tretjo. Za ta dani seveda začetni pogoj za kovariančno matriko P. In zdaj, kar nas pa zanima tukaj zgoraj, ne, če se spomnimo, ker računamo na koncu pa to verjetnost P, tukaj pa nas zanima vrednost disperzije ali pa nedoločen se, torej v bistvu koren iz variance sigma x kvadrat ob času T2, nas torej zanima vrednost sigma x ob času T2, tole je pa enako, bom kar takole zapisal za enkrat takole, se je jesno zgledal, ampak bom kar takole pustil, takole. Problem tega še ne moramo seveda izračunati, zaradi tega, ker vsaj ta dinamični šum, torej varianco dinamičnega šuma spet ne poznamo, ne, tako kot vedno, kot sem rekel. Te variance še ne poznamo in ne moramo nekako zdaj iz podatkov izluščiti. Tole bomo pa naredili tako, da bomo upoštevali tale podatek tukaj zgoraj in sicer tole verjetnost tukaj. Tole verjetnost. In sicer pravi takole naloga, smo rekli, da približno dve tretjini vseh krogic ob času T1, torej ko padejo skozi prva vrata, preide ta prva vrata, torej približno dve tretjini vseh krogic pade skozi prva vrata. In če zdaj tole še enkrat spodaj napišem, pa se spomnimo, torej napisal, torej velja, torej to je podatek, da je verjetnost, ne, pa da skozi prva vrata pade približno dve tretjini vseh kroglic. In zdaj, če se spomnite, ena izmed lastnosti normalne porazdelitve je bila ta, da je verjetnost, za neko spremenljivko U, recimo, če zdaj tukaj zapišem, da imamo neko spremenljivko U, ki je porazdeljena po normalni porazdelitvi s pričakovano vrednostjo nič, tako kot ta naša spremenljivka X, prečna lega, in pa da ima neko varianco, sigma, bom kar takoj napisal sigma kvadrat, smo rekli, da potem velja, da je v intervalu, torej verjetnost, da najdemo to naključno spremenljivko, ki je tako porazdeljena v intervalu med minus sigma in pa plus sigma, v tem primeru, da se bo šlo med minus sigma plus pričakovana vrednost in pa sigma plus pričakovana vrednost, zdaj, ker je pričakovana vrednost nič, to potem velja, da je kar med minus sigma, ta naključna spremenljivka in pa plus sigma je enako približno 68%. To je bila ena izmed tistih vrednosti, ki sem rekel, da se splača zapomniti za normalno porazdeljene spremenljivke. In ta vrednost 68% se pogosto pri računih, pri ocenjevanju se potem pogosto aproksimira potem kar z tema dvema tretjinama. Zato tudi tukaj je pisalo ne natančno dve tretjini, ampak približno dve tretjini, zato ker pač ta približno dve tretjini je blizu teh 68%. Tako da tole je potem približno dve tretjini. In zdaj, to je zdaj, torej lastnost, ne, da se spomnimo, to je lastnost normalne porazdelitve. In če to dvoje zdaj upoštevamo, oziroma primerjamo, potem zdaj lahko iz tega takoj izluščimo vrednost, torej iz tega takoj potem sledi, kakšna je nedoločenost lege v prečni smeri v tem našem primeru, tukaj ob času T1. Torej iz tega sledi, da je sigma za prečno lego, za x, ob času T1, potem približno enaka kar radiju tega obroča. Zdaj, če bi želeli biti bolj natančni, bi to seveda lahko šli tudi potem računati, da bi potem upoštevali to natančno vrednost, če je bila natančno podana neka vrednost, ki ne bila recimo dve tretjini, če je bila tukaj recimo podana neka vrednost, ne vem, 60%, bi potem morali pa uporabiti tabele in iz tabel izluščiti, kakšna je potem pri tej dani vrednosti in tem radiju, kakšna je potem nedoločenost lege. Zdaj, da je v tem primeru pa kar enostavno iz lastnosti te porazdelitve lahko hitro ocenimo, kakšna je ta vrednost sigma x ob času T1. In zdaj, ko imamo to oceno, lahko spet upoštevamo, kako se s časom pa tale sigma x na kvadrat spreminja, to smo pa zgore ravno kar pokazali, smo rekli, da je sigma x
od teh, ne, je enako P1,1, od T to je enako 1 tretjina QT na tretjo, oziroma zdaj v tem specifičnem trenutku, ko pridejo prva vrata, potem velja, da je sigma x na kvadrat ob času T1 je enako, tukaj smo namo kar ugotovili, da sigma x T1 je približno R, je torej to enako približno R kvadrat in tole je potem enako naprej 1 tretjina krat Q krat T1 na tretjo. In iz tega potem lahko izrazimo Q, dobimo, da je tale varianca dinamičnega šuma potem enaka 3 krat R kvadrat deljeno z T1 na tretjo, torej to je bila količina, ki je še nismo poznali, torej to smo zdaj izluščili iz tega podatka in zdaj lahko končno, če se vrnemo nazaj, izračunamo vrednost, torej tole, kar nas zanima, tole vrednost tukaj, torej sigma x ob času T2. Torej, še enkrat iščemo pa sigma x ob času T2, smo rekli, da tole je pa koren iz P1,1 ob času T2, dajmo najprej moči tole, P1,1 ob času T2 je pa enako 1 tretjina krat Q krat T2 na tretjo, oziroma zdaj Q smo izrazili, tole upoštevamo, da vstavimo v tole spodno enačbo, pa nam spet tale 1 tretjina pa trojka tukaj se nam pokrajšata, potem nam pa ostaja R kvadrat in pa tu razmerje spet teh časov, torej T2 deljeno za T1 skupaj na tretjo, torej T2 deljeno za T1 na tretjo. In tole je nič druge kot tale sigma x na kvadrat ob času T2. To smo zdaj že skoraj na koncu, vse kaj še moramo izračunati je, ker ne poznamo, je pa to razmerje teh časov, torej T2 z T1, da bomo lahko potem dejansko izračunali vrednost sigma x ob času T2. Torej tole še moramo izraziti oba časa, T1 pa T2, torej koliko časa potrebujejo kroglice do prvega obroča in koliko časa potrebujejo do drugega obroča, torej T1 pa T2. In tale čas, to pa ni nič drugega kot pa čas padanja, torej čas padanja kroglic od tukaj, od tega začetka, torej tukaj bi bil potem čas T je nič seveda, od tega trenutka do tukaj padajo za tole višino H, tu potem imamo pospešeno gibanje v tej navpični smeri, tako da je potem T1 v tem primeru, kar enostavno lahko hitro zapišemo, da je T1 enako, da imamo pospešeno gibanje, to je potem enako kar dvakrat tale pot prepotovana, to je tale H, ta višina, deljeno z pospeškom, to je pa tale težnostni pospešek G v tem primeru. T2 je enaka enačba, samo da je potem seveda pot daljša, ki jo prepotujejo, to je potem dvakrat 2H, ne, tukaj zgoraj smo rekli, je ta spodnja, pardon, šlo pa daleč, tale spodna vrata so za 2H oddaljena od začetne lege teh kroglic tukaj, ne, H plus H, 2H. Tako da je potem tale čas T2 ustrezno seveda daljši, dvakrat 2H deljeno z G, torej tole smo zdaj izrazili iz gibanja v navpični smeri padanja teh kroglic in to lahko zdaj potem stavimo v to zgornjo enačbo T2 za T1, ko to dvoje podelimo, T2 za T1 nam potem ostaja, tukaj vidite, tale 2H z G pod korenom se nam pokrajša, oziroma lahko še tudi takole zapišem T2, tale 2H z G pod korenom je ravno T1, tako da T2 je tudi enako korenu iz 2 krat T1, tako da zdaj iz tega sledi, da je T2 deljeno z T1, ki ravno nastopa tukaj zgoraj, v tej enačbi za sigma x na kvadrat, ob času T2 je enako ravno koreno iz 2. To smo še iskali. Tako da zdaj iz tega lahko potem zapišemo, da je sigma x na kvadrat ob času T2 je potem enako R kvadrat, to je ta enačba tukaj zgoraj, krat to razmerje, ki smo ga ravno kar poiskali, torej koren iz 2 vse skupaj na tretjo. To je za tale varianca lege teh kroglic, ko prehajajo ta druga vrata. Zdaj v enačbi nas zgore za verjetnost pa nas zanima disperze, torej moramo torej še koreniti. Torej dobimo, da je sigma x ob času T2, to je ta nedoločenost, pa disperzija ob času T2, je enako tale radi krat. Zdaj pa tukaj imamo
v bistvu potem še en koren, torej četrti koren iz 2 na tretje, torej lahko to napišem tudi kot 2 na 1 četrtino na tretje, torej 2 na 3 četrtine. In je to za tale iskana nedoločenost lege kroglic, ko pridejo druga vrata in zdaj lahko končno tole vstavimo v enačbo za verjetnost, bom tukaj takole označil, da bomo še enkrat pisali enačbe, ta zvezdica in pa zvezdica za to verjetnost tukaj zgoraj, ali tukaj, torej, po tej enačbi, bomo zdaj to verjetnost izračunali, torej dobimo, da je potem tale verjetnost P je enaka dvakrat vrednost kumulativne funkcije F pri R deljeno za tale sigma X, torej R deljeno sigma X je pa R krat 2 na 3 četrtine, pa potem še minus 1, potem tale radij se nam tukaj zdaj pokrajša in potem dobimo, da je tole enako dvakrat vrednost kumulativne funkcije pri 2 na minus 3 četrtine, ker je tukaj v imenovalcu, minus 1. In zdaj vrednost te kumulativne funkcije, kot rečeno, moramo seveda s pomočjo tabel potem izračunati, ne izračunati, ampak prebrati. Tako da tole bom samo zapisal, ne bomo šli tabele zdaj gledati, ampak 2 ja, torej 2 na minus 3 četrtine je približno 0,595, tako da je potem tale vrednost F od 2 na minus 3 četrtine je približno enako F od 0,595. To pa je potem približno na podlagi tabel je približno enako 0,724. Torej bom tukaj napisal tabele. Oziroma tabela vrednosti kumulativne funkcije standardizirano normalne porazdelitve. Dobimo 0,724 in ko tole zdaj vstavimo v zgornjo enačbo, potem dobimo končno tale rezultat, ki smo ga iskali in ta verjetnost potem enaka približno 45%. Če tole stavimo tukaj zgor, dobimo približno 45%. Torej zdaj smo ugotovili, da če pri takšnem eksperimentu skozi prva vrata, ta svetlobna vrata pade približno dve tretjini, tukaj smo v bistvu prizeli 68%, če torej pade dejansko 68% vseh kroglic skozi prva vrata, potem skozi druga vrata pade približno 45%. Če bi dejansko, lahko tudi preverite za vajo, če bi dejansko natančno upoštevali te dve tretjini, to je dejansko ne 68%, ampak 66% bi dobili še vedno zelo blizu, tema, če bi potem zaokrožili, bi dobili spet takšno verjetnost teh 45%, tako da je ta približek je dovolj dober, da smo potem kar upoštevali, da če imamo dve tretjini, da kroglic, ki padejo skozi prva vrata, da je potem kar tale nedoločenost lege v prejšnji smeri v tistem trenutku kar enaka približno radiju tistih teh vrat. Ste uspeli slediti temu postopku? Je bilo vse razumljivo, te korake, kaj smo jih naredili? Ja. Ja, je bilo. Okay. Dobro. V vsakem primeru bom pa jaz tudi še, vedno ne danes, ampak jutri, potem v spletni učilnici objavil rešene primere starih kolokvijev, tako da boste lahko tudi tam za vajo potem videli še nekaj takšnih primerov uporabe Kalmanovega filtra. Tako da bi zdaj mogoče šli še pa na naslednji primer, da imamo še približno 20 minut časa, to pa zdaj primer, spet imamo še vedno Kalmanov filter, zvezdno sliko, ampak bomo zdaj si pogledali primer, ker imamo pa nekoliko drugačno dinamiko. Torej ta dinamična matrika, ki smo jo do zdaj pri teh dveh primerih imeli enako, bo zdaj drugačna. Torej problem v osnovi je spet mogoče malo podoben, spet imamo kroglice, ki padajo, ampak zdaj s to razliko, da jih zdaj spuščamo te kroglice v neko viskozno tekočino in opazujemo, kako te kroglice padajo ali pa se gibljajo po tej viskozni tekočini. Tako da naloga tukaj pravi, da moramo zapisati Kalmanov filter za vektor, ki ima komponente Z in pa V. Z je zdaj lega teh kroglic, torej ta navpična lega kroglic, hitrost je hitrost v bistvu padanja teh kroglic, tako da si zdaj lahko tukaj narišemo koordinatni sistem, ki ga bomo uporabljali,
v bistvu os koordinatno, to je tale os z in izberimo zdaj v smeri padanja ali pa gibanja tehle kroglic, torej navzdol. In naloga pravi takole, da imamo tukaj ob času T je nič, torej tukaj, ker jih potem ravno spustimo v tekočino, to je čas T je nič, imamo podano začetno kovariančno matriko za tale vektor x, z, v. Ta začetna kovariančna matrika je neničelna, tukaj vidite, imamo eno začetno nedoločenost hitrosti v tej navpični smeri, imamo torej nič, nič, nič in pa sigma v na kvadrat ob času nič. Bom takole napisal, to je samo krajše zapisano, tale začetni pogoj za varianco hitrosti ob času t je nič, da je tukaj še en indeks nič dodan, mogoče ni čisto ne bolj jasno, ampak tale sigma v z tem indeksom nič pomeni, to ni neka začetna hitrost v nič, ampak to je pač vrednost variance ob času nič, zato sem tukaj takole napisal, to je vrednost variance ob t je nič. To je podano, to je začetni pogoj za tole kovariančno matriko, rekli smo, da bomo sledili vektorju x, ki ima komponente z in pa hitrost v tej navpični smeri, torej zdaj bomo gledali s Kármánovim filtrom gibanje v tej navpični smeri in pravi naloga tako, da moramo zdaj upoštevati tudi seveda vpliv te viskozne tekočine, torej ta viskozna tekočina deluje z nekim uporom, z neko silo upora na gibanje tehle kroglic. In sicer naloga je takole zapisala, da je potem ta sila upora, ki je napisal tukaj, sila upora je enaka minus m krat beta krat v, bom z maso tukaj podelil, tukaj piše f z m, ampak bom še z maso pomnožil, plus potem neke naključne sile f od t, ki je tukaj v nalogi piše že eksplicitno, ko je z maso podeljeno, so tukaj napisali, ali pa sem napisal tukaj že z tem dvojnim vojem, tem dinamičnim šumom, ali bom pa tukaj napisal takole, ko smo pri prejšnjih nalogah dodajali, da imamo potem poleg neke sile, zdaj v tem primeru ta sila je sila, ta znana linearna sila upora, imamo še neke naključne sile, ki delujejo v tej navpični smeri. Torej, tale f od t tukaj, to so še dodatne, bom tako napisal, dodatne naključne sile. Torej, tole, kaj imamo zdaj napisano, lahko, torej to je naš bo tukaj za silo upora, lahko na dva načina razumemo. Eno je to, kar pišem, da imamo torej linearno silo upora plus neke dodatne naključne sile. Drug način, kako lahko ta zapis razumemo s tem dinamičnim šumom potem teh naključnih sil, je pa to, da imamo samo nek približek za silo upora in ta naš približek za silo upora je ta linearni zakon upora in potem dodamo zraven še ta dinamični šum. Torej to pomeni, da spet te dinamike za v tem primeru ne poznamo natančno in pač dodamo še en člen, ki opisuje to nedoločenost dinamike, torej ta dinamični šum. To je ekvivalentno, torej ali razumemo, da imamo neke naključne sile, tako sem tukaj napisal, ali pa pač tole silo upora ne znamo natančno opisati in je naš prvi približek ta linearni zakon plus neke naključne motnje, še dodatne naključne sile zraven. In zdaj naloga nas pa sprašuje sledeče, da nas zanima, to pa je tukaj vprašanje, tole tukaj, torej iščemo nedoločenost hitrosti, torej sigma v, ob nekem specifičnem času in sicer bom tale čas označil z velikim T, torej sigma v ob času veliki T iščemo in sicer, tukaj bom v tekstu spremenil, sicer ob tem času tale veliki T, ko velja beta krat veliki T, je enako ena. Torej ta čas veliki T, v katerem trenutku nas zanima sigma v, je definiran takole po tej nalogi, po tem tekstu, da je beta krat tale veliki T je enako ena, iz tega poznamo ta čas, veliki T, in pa še nekaj velja pri tem gibanju v napišni smeri, da se ta nedoločenost hitrosti po zelo dolgem času, torej ta sigma v neskončno tukaj, da je sigma v po zelo dolgem času, bom tako napisal, ko je T proti neskončno, je enako ravno polovici začetne nedoločenosti hitrosti. Torej sigma v ob času nič. Torej to je vse podatek tukaj, podatek. Torej, tole vse moramo upoštevati. Torej,
Zdaj, ker nas zanima ta nedoločenost hitrosti v nekem določenem času, seveda moramo najprej poiskati, kako se s časom sploh spreminja. Najprej varianca hitrosti, potem pa seveda korenje z variance. Torej, iščemo najprej, kako se s časom spreminja varianca hitrosti v tej navpični smeri. In seveda, ker iščemo varianco oziroma potem korenje iz tega, bomo spet iskali v bistvu kovariančno matriko oziroma samo en element kovariančne matrike, ki nam bo povedal, kako se s časom spreminja varianca hitrosti. Tako da moramo spet najprej poiskati, da bomo spod kovariančno matriko izračunali, kako se s časom spreminja, oziroma kako se neki elementi spreminjajo s časom, moramo najprej poiskati dinamiko po Kalmanu, torej za tale vektor x, ki ima komponente, smo rekli, z in pa v, potem iščemo dinamiko spet v tej obliki, tako kot vedno, ko uporabljamo Kalmanov filter v zvezdni sliki, torej v tej obliki iščemo dinamiko. Tako da bomo zdaj spet poiskali, ker imamo za gibanje teh kroglic, bomo poiskali gibalno enačbo, ampak za gibanje kroglic seveda v z smeri, tako da zdaj iščemo torej gibalna enačba, v z smeri bo pa masa kroglice krat pospešek v z smeri, torej z dve piki, tole je potem v splošnem vedno enako vsoti vseh sil, ki delujejo na kroglico v tej navpični smeri. Zdaj moramo poiskati vse te sile, ki delujejo na kroglice, medtem ko padajo, recimo zdaj v nekem danem trenutku imajo tele kroglice hitrost padanja v tej smeri navzdol, in zdaj več čas seveda na te kroglice deluje sila teže, imamo torej mg, potem zdaj, ker so kroglice potopljene, zdaj v tej tekočini, če smo natančni, imamo potem še tukaj tudi silo vzgona, bomo pa prevzeli, da ne bomo si tukaj zakomplicirali življenja, da bomo sledili kroglicam od časa, ko so tukaj popolnoma potopljene. Torej, da je več čas stare sile vzgona enaka, ker so več čas popolnoma potopljene. Zdaj, poleg sile vzgona pa sile teže imamo potem pa še silo opora tukaj. Zdaj, tale preznak minus tukaj seveda pomeni, da sila opora kaže v nasprotni smeri gibanja, tako da, če tole zdaj bom kar upošteval takole, kot da narišem nasprotno smer, imamo to silo opora. Čeprav je zdaj, tale minus je že tukaj upoštevan v tej smeri, ki sem tukaj narisal. Tako da ne smem zdaj dvakrat tega minusa tukaj upoštevati. Samo nakazal sem, da sila opora seveda deluje v nasprotni smeri gibanja tehle kroglic. Tako da zdaj, to so vse sile, ki delujejo zdaj v navpični smeri, v smeri gibanja teh kroglic. Tako da lahko potem zdaj zapišem tukaj za gibalno enačbo, torej m krat z dve piki, torej pospešek v z smeri, je enako, imamo potem, mogoče še tole naredim, zdaj, ker je sila vzgona več čas konstantna, pa tale sila teže mg je tudi več čas konstantna, bomo tole skupaj, bomo se šteli te dve sili in bomo tole upoštevali kot neko silo teže z nekim efektivnim težnostnim pospeškom. Ker je tale sila vzgona čas konstantna, nam potem v bistvu efektivno zmanjša tale težnostni pospešek, tako da je tale MGF efektivno je potem nekoliko manjši, da imamo malo manj pisanja. Tako da potem imamo tukaj v tej enačbi za gibanje kroglice, imamo potem najprej M krat tale G efektivni, spet pišem z dvojim F-jem, pač navada iz angleščine, pač tale efektivni težnostni pospešek, potem pa edina sila, ki jo še imamo, je pa tale sila opora, ki pa je podana tukaj iz naloge. Sila opora je pa enaka potem minus m krat beta krat hitrost, pa plus potem še te naključne sile f od t. Bomo še tukaj enkrat napisal, kar so tele f od t. F od t, to so naključne sile. Spet podelimo z maso levo pa desno stran in potem dobimo enačbo gibanja z dve piki. Enako potem g efektiven minus beta krat v plus f z m, torej te naključne sile z m. To bomo pa seveda krajše zapisali potem kar kot dinamični šum, tako kot smo do zdaj pisali. Torej tale dinamični šum, tale dvojni v je
F od T deljeno z M. To je ta dinamični šum. Torej, te naključne sile spet upoštevamo z dinamičnim šumom. In imamo tole enačbo gibanja, spet linearno diferencialno enačbo drugega reda, to zdaj prepišemo v sistem diferencialnih enačb prvega reda z vpeljavo hitrosti v tej navpični smeri, tako da potem lahko to zapišemo tudi kot z pika je enako hitrosti in pa v pika je enako pospešku, enako z dve piki je enako torej g efektiven minus beta krat v plus tale dinamični šum tukaj. To je zdaj tale sistem, ki ga bomo zdaj uporabili, da bomo prebrali vrednosti dinamične matrike v Kalmanovem filtru. Torej, zdaj za Kalmanov filter potem velja, da je x pika je enako po komponentah x, ima komponente z pa v, torej imamo tukaj komponente z pika, v pika je enako tale matrika A, ki jo bomo zdaj še poiskali, krat vektor z, ima komponente z in pa v, plus morebitni vektor c, plus tale vektor gamma dvojni v, ki opisuje dinamični šum. Torej bom tukaj še enkrat napisal, da bo jasno, da tole je matrika A, tole je vektor x, tole je vektor c, tole je pa vektor gamma krat dvojni v. In zdaj spet pogledamo ta sistem diferencialnih enačb, ki smo ga tukaj zapisali. Najprej prvo enačbo, za tole prvo vrstico imamo z pika enako v, torej to je enako nič krat z plus ena krat v, torej imamo tukaj elemente nič pa ena, torej nič krat z, ena krat v, dobimo ravno tale v, tukaj več nimamo drugih elementov, tukaj je pa členov v tej diferencialni enačbi, to je prvi, tukaj bo element v c enak nič, pa tukaj v dinamičnem šumu bomo tudi imeli element, prvi element enak nič. Potem pa imamo, to je drugo enačbo za v pika, to je ta druga vrstica, tukaj pa imamo v pika je enako, mogoče najprej tale minus beta krat v upoštevamo, torej imamo torej nič krat z minus beta krat v, imamo tukaj element, člen te matrike, element matrike, minus beta, no, minus beta krat v. Potem imamo tale vektor c. Vektor c so zdaj vsi ostali členi, ki niso naključni, torej naključni bo zdaj samo dinamični šum, ki ga lahko tukaj že zapišem, ta dinamični šum imamo tukaj, ki niso torej naključni in pa ki niso eksplicitno povezani z ali pa v, kada če jih lahko seveda zapišemo v tole, oziroma jih moramo zapisati v tole dinamično matriko. Torej, vse, kar nam ostaja tukaj, je tale g efektiven. Tako da tukaj imamo zdaj en primer, torej dinamike, kot ste zdaj videli, ker je tale vektor c neničen in pa ker je tale dinamična matrika a nekoliko drugačno. Do zdaj smo imeli matriko A z elementi nič, ena, nič, nič, zdaj imamo pa matriko A z elementi nič, ena, nič in pa minus beta. Tako da jasno je, da zato, ker se je zdaj dinamika spremenila, ker je ta dinamična matrika drugačna, da bo tudi seveda potem dinamična enačba, ne dinamična enačba, ampak diferencialna enačba za kovariančno matriko bo P, ne, bo sedaj drugačna. Tako da moramo zdaj tole izračunati znova. Torej, rešujemo tole enačbo, najprej torej P pika je enako A krat P plus P A transponirano plus gamma Q gamma transponirano. A krat P moramo najprej izračunati, torej imamo A krat P, to je pa tale matrika A, ki smo ravno kar določili, ki ima elemente nič, ena, nič, minus beta. Matrika P, vedno, ko tole računamo, so to ti neznani elementi matrike, torej P1, 1, kot funkcija časa, P1, 2 kot funkcija časa, P2, 1, ki je itak enak P1, 2 kot funkcija časa in pa P2, 2. Torej, zdaj bomo zmnožili. Takole, tukaj bomo dobili P2, 1, tukaj imamo P2, 2, tukaj imamo pa potem minus beta krat P2, 1 in pa minus beta, bomo tukaj vejce, da bo jasno, minus beta krat P 2, 2. Torej, te dve matriki smo zdaj zmnožili, smo dobili tale rezultat, potem še enkrat tale PA transponirano je kar tale matrika, ki smo jo ravno kar izračunali transponirano, torej, tega produkta ne rajmo računati, samo ta dva elementa izven diagonala zamenjamo. Torej, dobimo P2, 1, tukaj imamo potem minus beta krat P2, 1, tukaj imamo P2, 2, tukaj pa minus beta krat P2, 2.
takole. Potem pa imamo še dinamični šum, to je gamma Q, gamma transponirano, to pa bo enako, kot smo imeli do zdaj. Torej to pa zdaj spet seveda diagonalna matrika, ki bo imela vse elemente enake nič, edini izven diagonalni bo tale drugi element tukaj spodaj. To pa spet zaradi tega, ker imamo dinamični šum, tale dvojni V, tukaj imamo samo na tem drugem elementu, samo na pospešku, ker imamo samo vpliv na ključnih sil. Zdaj, ko smo te matrike izračunali, zdaj lahko končno zapišemo, kakšna je diferencialna enačba, torej kakšna je diferencialna enačba za kovariančno matriko, torej P pika je enaka vsoti vseh teh matrik. Torej P pika je enako. Tale diagonalni, prvi diagonalni člen bo 2×P2,1, torej 2×P2,1, potem izven diagonalni člen imamo P2,2 minus beta krat P2,1, Tale drugi izven diagonalni bo seveda enak, ker je simetrična kovariančna matrika, torej P2,2 minus beta P2,1. In pa še tale diagonalni člen, tukaj imamo pa tale torej varianco dinamičnega šuma, imamo Q minus 2 krat beta krat P2,2. Torej, to je zdaj tale diferencialna enačba za kovariančno matriko P. V tem primeru, torej, ko imamo takšno dinamiko, oziroma v tem se skriva pač spet sistem linearnih diferencialnih enačb za vse člene oziroma elemente te kovariančne matrike. Zdaj pa pogledamo, kaj nas sploh zanima, da se spomnimo. Rekli smo, da iščemo tole tukaj, varianco hitrosti. Tale sigma v na kvadrat kot funkcijo časa, torej tole iščemo. Torej, še enkrat iščemo sigma v na kvadrat kot funkcijo časa, to pa ni nič drugega kot P2,2 ob času t. Torej, tole iščemo. Torej, iščemo rešitev diferencialne enačbe za P2,2. Zdaj, če to zapišemo iz te diferencialne enačbe za kovariančno matriko, bi zdaj seveda spet tako zapisali vse diferencialne enačbe za vse elemente te kovariančne matrike, ampak tu hitro vidimo, da če zapišemo zdaj najprej za tale element P2,2 diferencialno enačbo, dobimo, da iz te matrike tu zgore, iz te enačbe, da je P2,2 pika, to je tukaj na levi strani, je enako Q minus 2 beta krat P2,2. Torej, da smo dobili diferencialno enačbo s spremenljivkami P2,2, torej ne nastopajo spremenljivke drugi členi ali pa drugi elementi kovariančne matrike, tako da zdaj v tem primeru nimamo zdaj nekega sistema diferencialnih enačb, ki bi jih morali reševati za vse elemente, zato ker nas tukaj zanima samo element P2,2, tako da v bistvu niti ne potrebujemo zapisati diferencialne enačbe posebej za P1,1 pika in pa za P1,2 pika in jih tudi ne rabimo reševati v tem primeru. Torej, kaj delamo je, da iščemo je rešitev te diferencialne enačbe tukaj za P2,2 funkcijo, ne? Torej za varianco hitrosti teh kroglic v navpični smeri. Dajmo tole, mogoče imamo še minuto, samo nakazati, da je več načinov, zdaj, kako lahko tole se lotimo, tole rešiti, lahko bi kar z integriranjem tele enačbe tukaj, lahko pa tudi mogoče malo drugače, če recimo vpeljem, torej zdaj tole enačbo, diferencialno enačbo želimo rešiti, ne? Če zdaj vpeljem začasno spremenljivko, na primer U, ki naj bo enaka Q minus 2 beta krat P2,2. Potem zdaj, če smo tole spremenljivko peljali, pa če jo zdaj odvajam po času, Q smo rekli, da je več čas konstantna količina, vedno priznajmo, da je tale varianca dinamičnega šuma neodvisna od časa, potem dobimo, da je U pika enako minus 2 beta krat P2,2 pika. Tako da lahko potem tole diferencialno enačbo tukaj zgoraj, lahko potem zdaj zapišem nekoliko drugače. In sicer, če zdaj zgornjo enačbo na levi pa na desni pomnožim za minus 2 beta, bom na levi dobil minus 2 beta krat P2,2 pika, kar je ravno enako U pika. Torej dobim U pika, je enako.
minus 2 beta krat tale izraz je pa ena ta nova spremenljivka. Torej, to je enako minus 2 beta krat u. Oziroma drugače, ako zdaj z u še podelim, levo pa desno stran, pa dobimo u pika deljeno z u je enako minus 2 beta. Samo še tole bomo naredili, samo tole našo bomo, definicijo našo bomo še rešili. Mogoče bom rabil še, ne bom naredil prostor, ne bomo novega papirja tukaj dodajali. Samo sekundo, tako je bomo nadaljevali. Torej, tukaj smo zdaj končali pri tej diferencialni enačbi tukaj, potem pa se spomnimo, da tale izraz tukaj u pika z u, tole tukaj ni nič drugega kot pa odvod po času naravnega logaritma funkcije u, ln od u, oziroma še bolj splošna rešitev, torej tole tukaj bi bila, da je tole enako d po dt, torej odvod po času od naravnega logaritma od u, pa bomo kar tukaj z neko konstanto podelili, u z a. Torej, če tole takole zapišete, pa če tole zdaj odvajate, potem dobite ravno u pika z u. In tole je enako minus 2 beta. Zdaj lahko levo pa desna stran v principu bi pointegrirali, lahko, ne, in bi tem dobili, da je ln, torej naravni logaritem tega razmerja u z a, je enako, a je neka neznana konstanta, še, to bomo še poiskali, je enako minus 2 beta krat t, oziroma dobimo, ko še tole antilogaritmiramo, dobimo, da je potem u, pa bom vendar le rabil nov papir, je tale u od t, kot tukaj nadaljeval, je u od t, je potem tale konstanta, neznana konstanta a, krat e na minus 2 beta krat t. Tole konstanto a pa dobimo iz začetnega pogoja, tako da za t je enako nič, recimo pogledamo, u pri nič je enako a krat e na nič, to je enako ena, torej a je enako u od nič, smo zdaj ugotovili. Torej dobimo, da je u od t je enako u ob času nič krat e na minus 2 beta krat t. Kaj pa je u, če zdaj vrnemo na tole prvotno spremenljivko, ki ne zanima, tale P22, u je pa q minus 2 beta krat P22 kot funkcija časa. Torej u je pa q minus 2 beta krat P22 kot funkcija časa. Pa če to zdaj upoštevam tukaj levo, dobimo, namesto u od t dobim q minus 2 beta krat P22 od t. Tole je enako pa u od nič, to pa je q minus 2 beta krat P22 ob času nič krat e na minus 2 beta krat t. Pa se bomo tukaj, to je zdaj nek umestni rezultat, bomo se tukaj zdaj za danes ustavili, pa bomo potem naslednji teden to zaključili. Zdaj, kaj nas tukaj še čaka, je izraziti to neznano varianco dinamičnega šuma. Torej, tole tukaj q še moramo poiskati. Je pa to zdaj seveda že rešitev te diferencialne enačbe, ki pač smo jo iskali za P22 od T. Torej, tukaj, zdaj, če bi zdaj izrazili P22 od T, dobimo že rešitev za P22 od T, ampak to bomo potem naslednjič naredili. Moramo najprej q, potem pa bomo P22 od T izrazili q. Ta dinamični šum bomo pa poiskali iz, če se spomnite, tukaj zgore je bil en pogoj, bomo pa poiskali iz tega pogoja tukaj. Iz tega podatka, da po zelo dolgem času je nedoločenost hitrosti enaka ena polovice nedoločenih hitrosti ob času t nič. Če samo še tole spodaj napišem, da bomo potem vedeli, kje nadaljevati. Torej, samo tole še napišem, torej vemo, bomo čez drugo barvo, ker ta se ne vidi dobro, samo tole še dopišem, pa bomo potem končali. Torej, vemo, torej to je podatek, da je, bom pa kar v obliki varianc napisal, da torej je varianca hitrosti po dolgem času, torej te gre poti neskončno, je enako, kaj moram kvadrirati, je potem to enako eni četrtini varianci hitrosti ob času te je nič.
To je zdaj identično, kot smo imeli tukaj zgoraj napisano, samo da smo imeli za disperzer oziroma za nedoločenosti hitrosti podano. Sem pa kar napisal za variance, tako da sem kvadriral levo pa desno stran. Zato, ker tukaj v tej enačbi, ki smo jo poiskali, nastopajo variance, ne, ker tale T2,2 od T. V tej enačbi zgoraj je pa sigma V na kvadrat od T. To, tako da to je tukaj bomo upoštevali ta pogoj, da bomo lahko izrazili varianco dinamičnega šuma, ki je pa do zdaj še ne poznamo. Tako da se bomo tukaj zdaj ustavili, se preučujem, smo bili malo daljši, ampak smo morali boljše, da takole zaključimo kot pravno nekaj na sredini nekega reševanja enačb. A ste tukaj sledili, so kakšna vprašanja, ali bo razumljivo? Jaz bi samo vprašal, povejte. Če tale E, G je efektivni, a to nam pol nič ne vpliva sploh na filter? Na varianco nam ne vpliva, samo sekundo, zato ker tale C, ne? Torej, zdaj, ko smo poiskali tole Kalmanovo dinamiko, to čisto po Kalmanu izhaja, je tale G efektivni, je del tega vektorja C in tale vektor C nima vpliva na kako se širi recimo ali pa spreminja širina po razdelitve, ampak ima samo vpliv na pričakovano vrednost Z. Torej, tale G efektivni samo vpliva na lego recimo teh kroglic, ko padajo, ne pa na njihovo nedoločenost lege. Ok, razumem, ja. Hvala. Ok, tako da tukaj se bomo zdaj kot rečeno ustavili, pa potem naslednjič nadaljujemo, to imamo samo še 5-10 minut naslednjič, da tole zaključimo, potem bomo pa naslednjič pričeli že z novo snovjo, to pa so senzori in pa uporaba Laplaceove transformacije. Pa me samo zanima, ker profesor še ni napisal na internetu, a ste Laplaceovo transformacijo že slišali na predavanjih, ste že vzeli? Dobro, ok, tako da bomo potem naslednjič tudi mi si nekaj primerov uporabe Laplaceove transformacije pogledali, ker Laplaceova transformacija bo še del tega prvega kolokvija. Tako da potem danes, najkasneje jutri bom potem objavil te zapiske današnje, pa video posnetek, pa tudi, kot sem rekel, primere, rešene primere starih kolokvijev, tako da boste imeli za vajo. Dobro, se potem slišimo čez en teden. Ja, nasvidenje. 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 Nasvidenje, adio.